Dobro večer, gospe in gospodje. Dovolite mi, da preko vas nagovorim vse Slovenke in Slovence, vse državljanke in državljane Republike Slovenije tudi z tega mesta. Danes sem bil deležen izjemne podpore. Rad bi se v mojem imenu in v imenu ekipe, ki je tako trdo garala zadnjih 6 mesecev, iskreno ganjen zahvalil za to podporo, ki mi pomeni vse. Ta hip občutim neko srečo, ki ni povezana z nekim lastnim uspehom, ampak občutim srečo zato, ker se mi zdi, da se slikajo neki novi horizonti slovenske prihodnosti. Ne bi rad izvenel domišljavo in dajal in zbujal vtis, da je to povezano z mojim imenom, ampak z vizijo, z načrti, z vero v prihodnost, z upanjem v to, da lahko naredimo in dosežemo nepredstavljivo skupaj. In če je kaj mogoče razbrati iz teh rezultatov danes, ki niso končni in ne pomenijo konca predsedniške tekme, potem je mogoče razbrati znamenje, da lahko skupaj dosežemo nepredstavljivo. Bil sem, kot sem dejal, deležen izjemnega zaupanja, ki je preseglo moje pričakovanje. Dajem besedo, da bom v naslednjih tednih, v naslednjih mesecih in letih kot vaš bodoči predsednik, če se boste tako odločili, ravnal tako, da bom presegel vaša pričakovanja. Živimo v izjemno zahtevnih časih. V časih, ko lahko samo z skupnim trudom, z vero eden v drugega, z pomočjo drug drugega, skupaj premagamo te težave. Vsak od nas misli svojo glavo in tako mora ostati. Vsak od nas ima svoja pričakovanja, svoje identitete, svoje lastne nazore in s tem ni nič narobe. Temeljna izbira politike, in glede tega bi bil rad danes ponovno zelo jasen, pa je, ali bo med nami razumela tisto, kar nas razlikuje, kar razpihuje razkol, kar vnaša sovraštvo, ali pa bo poskušala graditi na tistem, kar nam je skupnega, kar nas oblikuje kot skupnost, kar nas oblikuje kot ekipo, ki je sposobna premagati težave. Do nedavnega sem bil predsednik vlade. Ta čas me je izklesal v političnem in osebnostnem smislu. Pokazal mi je, da človek, če ne ravna nepošteno, ni potrebno, da se čuti ponižan. Pred problemi, pred katerimi smo, in pred močjo ljudi, naših ljudi, da jih premagajo, pa moramo biti ponižni, ker samo na ta način, brez odvečne domišljavosti ali pa ne samo zavesti, ne moremo doseči tistega, kar lahko. Na koncu, ne se še enkrat zahvalim prav vsakem od vas, ki se je že v prvem krogu odločil, da podpre vizijo skupnega dela, skupnih naporov, iskanju tistega, kar je med nami skupnega in spoštovanju razlik, ki bodo med nami ostale, kljub temu, da bomo premagovali to krizo kot reprezentanca. Rad bi nagovoril tudi tiste, ki v tem krogu niste glasovali za me, oziroma za vizijo, za to vero v prihodnost, za to upanje, ki ga nekako nosim od ljudi, za ljudi.
In vam bi rad rekel, ko bomo čez 3 tedne glasovali dokončno o novem predsedniku republike, bi si želel široke podpore ne zaradi mojega občutka veselja ali sreče. To je irelevantno za to skupnost. Za to skupnost je relevantna široka politična podpora, ki bi je bila deležna s tem moja zamisel, moja ideja, vaša ideja, vaša zamisel, ker to, da postaja vaša, kaže današnji rezultati. Še ni konec, ampak je že moč slutiti začetke novega obdobja. Ne bo lahko, ni nobene lahke poti, vendar smo sposobni doseči nepredstavljivo, če delamo skupaj. S tem velikim upanjem in s to veliko vero, da smo v tem lahko uspešni, da ta narod zmore, če je enoten, biti večji od še tako velikih problemov, s katerimi se soočamo. Vam sporočam, da se bom tako kot doslej, tudi v naslednjih 3 tednih in v naslednjih 5 letih, če boste tako odločili, trudil, da opravičim visoka pričakovanja slehernega od vas. Ne bo šlo, kot nikoli ne gre. Brez napak, brez podrsljajev, nisem ne popoln, ne perfekten. Vendar pa globoko verjamem v vas. Vi ste mi vrnili tisto, kar sem bil izgubil nekje na poti v prejšnjem mandatu. In to je globoko upanje, globoka vera v to, da kot skupnost lahko uspemo. Hvala za vašo pozornost. Na nekatera vprašanja sem že bil odgovoril in če je še kakšno, bom to z veseljem storil. Moje ekipi pa, zlasti mladim ljudem, ki so me na začetku presenetili z najbolj drznimi zamislimi, za katere se tradicionalna politika ne bi nikoli ogrela, češ, da morda prestopajo meje običajnega, bi rad povedal, da brez teh zamisli mladih ljudi ne bi nikoli videli čez tisto, kar je realno. In s tem tudi končujem, ker je bil Steve Jobs nekako navdih moje kampanje. Moram reči, da je vsaj dosedanji potek pokazal, kako zelo prav so mi ga ponudili in jaz prevzel kot navdih. On je bil rekel dolga leta nazaj, da so storili nekaj za to, ker niso vedeli, da je to nemogoče. Danes so naši ljudje, in to bodo čez 3 tedne ponovili, storili nekaj, kar se je zdelo nepredstavljivo. Stopili skupaj za neko idejo, povezovanja, sodelovanja. Hvala lepa, lep večer še naprej.